Zdaj dosti folka me vpraša, zakaj glih božična večerja. To me zdaj dosti ljudi sprašuje. Čez celo leto, ko so otroci v šolah, starši v službi, od ponedeljka do petka cajt takle beži. Vikende še nekako preživijo, božič je pa tisto, ko je pa mrzlo malo, ko se vse dol zapre, ko pa res reče družina, danes smo pa doma, danes ne gremo nikamor. Imaš pa ene družine, ko pa res naredijo tisto pogostitev na mizi gor, na polno, darila v kotu, ob smrekah. Imaš pa ene, ko pa res nimajo nič, spravi, ko nimajo kaj gor dati, ko samo pojejo in samo čakajo, da ta dan mine, da otroci čim prej pozabijo, da se vse skupaj samo gre dalje. In to je tisti, kar je največji finančni zalogaj za te družine, se pravi za otroke, pa za starše, ko grejo težko skozi mesec. Zato sem rekel, da bi rad nekaj v tem stilu naredil. Zato prvo leto mi je ratalo, drugo bi leto ratalo, nič nismo imeli od tega, ampak le srce pa napolniš. Zdaj smo pa rekli, da letos smo pa rekli, da bi pa rad razširil projekt na vse skupaj, se pravi čez celo Slovenijo. In tu je med 600 pa 700 otrok računam za starši. Ne vem, taka dela, ko delam, te res nekako napolne v duši. Res tisto z veseljem greš spat, še posebej, ko vidiš, kaj si naredil vse. Tudi zdaj, recimo, ko smo šla s partnerko, ko smo šla na morje, sem že tam gledal, kako bi lahko kaj dobrega naredil, sem si še nekaj plan naredil naprej. V Sloveniji sem kupil mačjo hrano in sem dol nesel, to je bilo v Tuniziji, sem dol nesel in sem mačkam dal. Eno mačko sem celo našel v hotelu, ko je bila, ona je imela taka potepuška, je imela celi nos je poln, neke vejice so bile, iz nosa so jo gledali in seveda je dihala na usta in seveda ni mogla dihati. Salame, pa nekaj narezke sem skozi nosil, vodo frišno sem nosil. Tiste vejice sem si pa dal v rokavice, sem si tam sposodil oziroma vzel, brisačke vse in sem nos spucal ven. In pol je mene skozi motilo, oziroma ne me moti, jaz sem tudi natakar. Kdo dobi največ napitnine? Največ napitnine tam dobi natakari, na bazenu, v restavracijah, ko mu hočejo zrihtati najboljšo mizo, pa da dobijo najhitreje pijačo, sobarice, da naredijo čim lepšo tam ven brisačke, lepo da zrihta v sobo. Noben pa ne da tismo, ko ureja okolje, se pravi vrtnarjem, čistilkam v restavracijah, tam ko pometa, to pa noben ne vidi njih. Zato sem se pa letos odločil, da sem naredil eno posvetilo v tunizijskem jeziku. Sprinto sem to posvetilo in vsak mu snov po 10 evrov noter. Se pravi, dal sem 3 čistilkam 10 evrov, plus to posvetilo pa 3, ko so delali v vrtnariji. Njim sem dal, videlo se je, da sem jih kar lepo šokiral, dober občutek je bil. Nisem jih pa hotel slikati, zato ker vem, kako bi jim ratalo pri srcu. Ne me objavljaj, ne me slika, že tako mi je bilo nerodno. Sem pa videl, da so se pa doskrat so mi vsi govorili šukran, šukran. Kar sem zvedel, kao najlepša hvala, nekaj v tem stilu. V glavnem, res je bil feeling, ki je bil nenormalno dober. In zato sem rekel, da kadarkoli bom še šel kaj takega, zmeraj bom še njim dal. Zato sem rekel, da letos bi res rad povabil celo Slovenijo, da sodelujemo pri tem projektu. Se pravim, rad bi še naredil določene stvari, rad bi povedal, ampak ne upam, ker če mi ne bo uspelo, jaz sem pogreznil zemljo. Se pravi, malo izzivam usodo, pa vse te bi rad povabil, da res sodelujemo kot Slovenija, kot ekipa, da sodelujemo. Ker 2 leti zaporedoma si nič nismo vzeli, mi ne rabimo denarja, konec koncev mi delamo to iz srca, delamo zastojno. In zato sem rekel, da tudi na koncu bom prikazal vse račune, vse, kam smo dali, vse, da se dokaže, da se lahko igra pošteno, brez da bi karkoli se lahko kaj vzel. Se pravi, ne smem imena restauracij povedati, ker bo prišlo do izkoriščanja, ljudje bodo hodili tja. To bojo vse 24. zvedli. Se pravi, ena je v Kopru, ena je v Celju, ena v Ljubljani, ena je v Velenju, pa na 4-5 lokacijah so pa v Mariboru. Tako da v Mariboru imamo že cirka 400 otrok z starši, seveda. V glavnem mesta, lokacije, to se ne bo nič zvedlo, noben se ne bo sliko objavljal od teh družin, noben. To je pa strogo pri meni. To so pa v bistvu vsi otroci srednjih pa osnovnih šol, preverjeno preko socialnih delavcev, ravnateljev, ker oni točno vejo. Ko sem imel sam subvencionirano prehrano, so oni vsi vedeli, kdo je, kaj smo, vse so vedeli.
zato sem rekel, da preko njih. Tudi svoje društvo sem naredil zato, da lahko spremljam, kam gre vse denar. Spravi po 10 komadov prostovoljcev vsakega mesta, razen v Mariboru. V Mariboru bi jih pravilnih 30, 40 za zavijanje daril, za raznašanje daril, vse. Prijavil sem kar preko interneta od spodaj na info@igrajpošteno.eu ali pa moja telefonska številka je gor, lahko tudi SMS pošljejo, kakorkoli. V glavnem, zakaj sem že to čim prej začel, ker 2 leti zaporedoma sem začel tam novembra delati, konc novembra in smisla me bo kap zadela, kako mi je delalo. Zato sem pa že rekel, raje zdaj stopim v akcijo, ker ta projekt sem si res zadal mal prevelik, ampak dobro, izpeljali bomo. In če jaz bom bil, da sem vse izpeljal, vse kar sem hotel, vse kar bo ostalo, bi jaz dal pol v naslednji projekt. Naslednji projekt je pa tako, bi rad pol raztegnil kar čez celo leto. Denar je vse, kar bo, gre vse dalje. Vse dalje, vse bo tudi zabeleženo, vse bo tudi objavljeno, kam gre dalje, kaj bomo naredili, vse. Ker konec koncev mi imamo svoje službe, imamo svoje življenje in nočemo se na ta način okoriščati, ker ta denar ni nam namenjen, ampak je denar družinam, ki ga rabijo.